Se iz brezčasja vidi v naš čas, se iz vesolja opazi, da smo tu prižgali svoje vesolje. Ali v naših školjkah res odmeva onstranstvo? Se je narava dovolj dolgo učila, kako narediti človeka? Približuješ se. Ko se boš približal oknu, se ti bo za njim odkril cel svet. Ko se boš približal sebi, ne bo tam ničesar trdnega. Najprej boš imel dovolj časa, da boš lahko slišal njegov tek. Potem naše ure postanejo preglasne in vsi bomo večno na poti. Nad vrati bo pogosto visela črna zastava in k sosedom bodo pogosto pripeljali novo štručko. Vedel boš, da nisi sam, ker bo za naslednjim oknom še ena osamljena duša in za naslednjim še ena. Za naslednjim oknom pa živiva midva. Spiva s spuščenimi žaluzijami, ker pravi, da drugače slabo spi. V resnici slabo spim jaz. Čakam te. Prebujam se in tiho stopam k oknu. Štejem nespečne duše. Poslušam, kaj šepetajo sekunde in kaj moje srce. Boji se minljivosti, boji se dneva. Po noči med okni letijo sanje. Po noči nekdo spusti vodo, nekdo zakašlja. Potem je vse tiho. Tudi ti si k nama prišel po noči. Želim si, da bi se dalo kdaj čas prevrteti nazaj. Želim si, da bi se dalo iti tja in narediti stvari drugače.
veš tisti občutek, ko je totalno navaden dan in se pač vračaš domov po delovnem dnevu, ampak sredi ničesar dobiš občutek, da bo nekaj šlo hudo narobe. Občutek kozmičnega strahu. Občutek, ki te, ne glede na to, da se počutiš popolnoma varnega, obdaja z vedenjem, da boš nekoč umrl, da te ne bo več. Da je nekaj večjega od tebe, ki bo obstajalo potem, ko ti izgineš. To je kaos. To je ta nepredvidljivost vesolja, ki zakriva našo prihodnost v misterij. Bil je 11. maj. Šel sem spat. Takrat sem si želel, da treniram lucidnost svojih sanj in sem vsak dan uporabljal različne metode, ki pripomorejo k temu. Tisto noč, ko sem legnil spat, sem poskušal zamrzniti svoje telo, da bi dosegel spalno paralizo. Moral sem se upreti vsem impulzom premikanja. Srbenje, neprijetni položaj, napetost v sklepih. To je zato, da prevaram svoje možgane in da mislijo, da telo že spi, kar možganom dovoli, da povečajo svojo aktivnost med tem, ko si še buden. Nisem vedel, kaj me čaka. Uspelo mi je. Padem v spanec in zavedam se samega sebe. Stojim, gledam dol. Pred mano je odprt grob. Okoli mene ljudje. Krsta se spušča van. Grob je strašansko globok. 15 metrov. Smo 15. maja. To sem pač vedel. Krsta se spušča globlje in globlje, vse do dna. Nakar me nekaj pahne v grob. Padam in se prilepim na krsto in z obrazom direktno na križ, sredi pokrova. Stisne mi sapnik, ne moram dihati in v krčih padem v nezavest. In takrat se je začelo vse. Nisem bil več v svojem telesu. Niti nisem bil svoje telo. Bil sem Bog. Bil sem vse. Imel sem popolno zavedanje celotnega časa in prostora, od začetka do konca. Vse dimenzije so bile del mojega telesa. Čas je mineval neznansko hitro in vesolje se je premikalo. Videl sem veliki pok in nastanek vesolja. In videl sem vse dokončne kataklizme, bitke zvezd in vesoljnih teles, ki so z eksplozijami in z žarki oblikovali takšna pošastna mitološka bitja, ki se borijo ena z drugo. Videl sem krut in veličasten konec sveta. In kar sem videl, noben človek ne more doumeti. Vročičen odprem oči, prestrašen nad izkustvom, ki sem ga ravno imel in poskušam priti k sebi. Bile so samo sanje. Pogledam okoli sebe, ležim na postelji v kotu podstrešne sobe. Soba je prazna, pogledam na svoj telefon v nočni omarici in vidim, da je datum 16. v mesecu. Nisem pogledal, katerem. Sem si mislil, tako hudo sem padel, da sem bil en dan v nezavesti, smola. Kar nekdo potrka na vrata in v sobo vstopijo prav vsi, ki sem jih kdajkoli spoznal in ki so mi bili dragi. Vsi me gledajo zaskrbljeno in me vprašajo, če sem v redu. Rekel sem, da ja, in jih vprašam, zakaj. Oni pa mi rečejo, naj še enkrat pogledam, na kateri datum je. In vidim, 16. junij, moj rojstni dan. Bil sem en mesec v komi in zbudil sem se na svoj rojstni dan. Vse to je preveč zame. Prevzame me huda stiska in zajočem kot otrok. In v tej močni emociji se prebudim v jutro 12. maja. Nisem bil pripravljen na to.
Mogoče grem na sprejemce novega grafita. Ja, čisto pravno, ne. Ampak se mi zdi, da me nekaj vleče ke, da je gledališče mogoče to, kar jaz rabim v življenju. Ne vem, ta karantena čist mi je zabedirala in sem gotovo, da nočem biti v pisarni celo življenje in se boriti za boljše pozicije in za boljšo plačo. Ne vem, zdi se mi, da ne bi bil srečen. Ja, mislim, ne vem, vem, da bo težko. Da ni lahko. Že gor ne vem, če bom prišel, ampak če bom, pa če bom pol delal dobro na faksu, mislim, ni vrag, da mi ne uspe, a veš, da ne ratam bomba od igralca. A veš, ker se mi zdi, imam feeling, da je nekaj v meni. Zato, ker sem mašina, ker sem žival. Glej, saj ti ne znam sploh povedati. Lahko, da sam jaz tule nekaj sanjam, ampak imam feeling, da bi to res lahko bilo to. Pred mano se je pojavilo takšno ogromno stopnišče. Stopnice so bile iz betona ali cementa. In jaz sem šla po teh stopnicah, bile so visoke in moje noge so bile težke. In ko sem prišla na konec stopnic, sem bila že nekje nad zemljo, nad njeno atmosfero in se približevala vesolju. Zeblo me je, bilo mi je vroče, nisem točno vedela, kateri občutek je prevladoval. In potem, ko sem najprej levo in potem desno nogo položila na zadnjo stopnico, sem se začela širiti kot balon, kot da bi se napihovala, pa vendar nisem izgubila svoje oblike. Bila sem jaz v svojem telesu, ampak občutek je bil pa enormen, občutek širjenja, polnjenja. In potem sem kar naenkrat poletela v vesolje. In stopnice so bile tam, ogromne, stopnice iz betona in cementa, in so kar tam slonele nekje na neki cesti na zemlji in štrlele ven v vesolje. In potem, ko sem pogledala dol v svoje telo, sem videla, da sem bila noseča. In moj trebuh je bil trd, velik, ampak prijeten na oči. In počutila sem se prestrašeno, srečno, prenapolnjeno, občutek nečesa prepolnega. In potem sem začela lebdeti. Noge in roke sem potisnila stran od sebe, vesolje je bilo strašno, veliko, široko, brez konca in kraja. Videla sem v črnino, daleč, stran. Bilo me je toplo in zeblo me je.
In potem sem lebdela in potem sem prišla nad luno in jo počasi začela zakrivati. Kot da sem jaz nekakšna senca, ki počasi boža luno, luna se vrti, jaz pa se vrtim v nasprotni smeri in jo objemam in tečem, moja črnina teče skozi luno in jo popolnoma zakrijem. Bil je topel občutek, nežen in ta tema, ta črnina, ki sem jo dala luni, je bila pomirjujoča. Zakaj ste tu? Glava me boli. Koliko časa? Od maja. In kaj je tukaj nenavadnega? Rešte vprašalnik. Sploh pa vi niste bolni, vidim vas. Zakaj ste prišli zdaj? Ker že predolgo traja, najdejo razloga. Mogoče se morate pa sam dobro naspati. Mislim, da mora ni točen. Čisto nič ni tu. V sencih me boli. Pejte kdaj na sprehod. Ker se obrnem, sredina moje glave ostane za mano. Ker ostanem, se mi vrti. A ste poskusili, da vzeti aspirin? Ne čutim več desnega kočnika. Tega pa niste vklukali. Nič ne vidim. Slabo mi je. Ne vidim. Včeraj sem cel dan bruhala. Tega tudi niste označili. Ležim na postelji, pa ne moram vstati. Nimam več inspiracije. Če tega ni na formularju, tega ni. Hočem do nevrologa, dajte mi napotnico. To se meni ne zdi dosti za napotnico. Na vsake časa se mi nekaj zapitko, zdaj se nuč. Veste, lahko me vadijo z delanje guš na kliniki. Če nič ni, pač nič ni. Kaj pa če so kaj spregledali? Zdravniki že vejo. Ti nisi bolna, vidim. Bi jemala le kadole, če jih pripišem, probi. Na recept. Pa malo se naspi. Pa jemlj tablete, boš videla. Nehaj bo boleti.